komponentko, rabam nujno eno grafično, prosim te, rabam vsaj 200 FPS-a u Fortnite, prosim te, biti mi neki. Iš F ili P, ne sekiri se, zato imam eno 470, ko ubil boš Fortnite-u, imel boš full FPS-a, pa sam 750 euro ostane. A ja! Če hočeš še nekaj močnejšega, imam tukaj 470 Ti, ko boš imel več FPS-a, kakor cifra na tehtnici, kot tva mami gošta. Ko? Pa bom imel več kot 400 FPS-a? Ja, veliko več. Čaki, si ti meni lih krmetko v žalu? Ne, pa si si sam rekel, da imaš 400 kil. Pa ja, ja se imaš prav. Ja, ko pa stane pol ta 470 Ti? Ta je pa malo dražja, je pa okoli 1000 evrov. Tak, človek, to je punim keša, že tako ful keša porabim za hrano za mojo mtko. Ne sekiri se, imam še eno boljšo opcijo za te. 380, ko za 600 evrov, imel boš lagano 300 FPS-ov v Fortnite-u, pa še mtko boš lahko na hrano. O, ekstra človek, kar tako jim jo zapakeri, hvala ti punim. Pa ni panike, takoj te jo zapakiram. Pa še eno majčko ti dam zraven, da boš ta pravi šmekar. Daj mi raj eno majčko za mojo mami. Joj, sorry, nimamo ultra mega XXXXL 2 terabajta majco za tvojo metru. Kva si rekel? Ma ne bom ti zdaj plačil.